Ja, jaz sem zelo zadovoljen. Mi smo imeli po tej pomladitvi ekipe, mi smo v bistvu danes bili brez štirih lanskoletnih nosilcev igre, dva zaradi poškodb, dva zaradi tega, ker ste se pač poslovili od kluba. Zelo sem se bal tega štarta v prvenstvu, mi smo vedeli, da gremo na težko gostovanje v Izolo, potem je bila tekma z Opastom, ne glede, kje se je igrala in zdaj spet težko gostovanje v Sevnici, tako da izkupiček je super. Jaz mislim, da to je tudi potrditev našega dobrega dela in se nimamo česa bat. In ne treba samo ustrajati na tej poti, bodo pa še tudi porazi, ampak ekipa se pozna, karakter ekipe se pozna, kadar se porazi, ne kadar se zmage, tako da prav naš karakter se bo pokazal malo kasneje. Kaj pa tokratno srečanje zmaga v Sevnici? Ma, jaz mislim tako, ne, Sevnica je izredno perspektivna, zanimiva ekipa, mlada, ima ogromno teh fantov, ki so v bistvu bili še lansko leto v 21. Vidi se, da je trener na mestu, da ve, ki hoče, da ve, kako to doseči, mislim, da ga fanti ubogajo in jaz bi jim v bistvu ob tej priložnosti čestitev. Sploh za drugi polčas so ga igrali zelo odlično, mislim, zelo dobro, agresivno, se pravi, ve, okay, bi radi. Po drugi strani je pa tako, da so mlada ekipa in da imajo čas, da se na pravi poti naj ustrajajo in naj delajo tako, ker se jim bo prej vse obrestovalo.